Dragi otroci, lepo pozdravljeni. Ob dnevu splošnih knjižnic vam podarjam tole zgodbico, ki vas bo nagovorila, da se spoprimite z različnimi stvarmi, saj boste le tako odkrili vaš pravi talent. Lovro je bil kot vsak drug lisjak. Živel je srečno življenje v gozdu skupaj s svojimi prijatelji. Toda nekega dne so se njegovi prijatelji odločili izvesti tekmovanje o talentih, da bi našli najbolj nadarjeno žival v gozdu. Spekla bom slastno torto, je rekla veverica. Vzgojil bom čisto novo rastlino, ki bo izgledala kot jaz, se je oglasil zajec. Zgradila bom leteči stroj, je svoje dodala žolna. Kvak, izvedla bom obrate kot akrobat, je dejala žaba. Lovro se je popraskal po glavi in začel globoko premišljevati. A ni se mogel spomniti niti ene stvari, v kateri bi bil boljši od ostalih. Lovro je poskušal izvesti takšne obrate kot žaba. Lovro je poskušal zgraditi leteči stroj kot žolna. Lovro je tako kot zajec poskušal vzgojiti takšno rastlino, ki bi izgledala kot on. In Lovro je poskušal speči torto kot veverica. Poskusil je vrsto stvari. Poskusil je tisto in to in tisto in to. Toda prav nič mu ni uspelo. Lovro je bil zelo žalosten in razočaran. Končno je prišel dan tekmovanja. Vse živali so pokazale svoje posebne talente. Toda Lovro še zmeraj ni imel prav nič, kar bi lahko pokazal svojim prijateljem. Ko je prišel domov, se je Lovro žalostno ozrl po svoji hiški. Videl je zažgano torto, uničeno rastlino, pokvarjeno letalo in veliko drugih stvari, ki mu niso uspele. Počutil se je kot navadna zguba. A ko je tako sedel in pogledoval po hiši, se je naenkrat prikazal nasmeh na njegovem obrazu. Res je šlo vse narobe, vendar se je ob tem, ko je poskušal stvari narediti prav, tudi zabaval. In nenadoma je spoznal, da si ne želi prav nič drugega, kot od vsem tem pripovedovati svojim prijateljem. Začel je pisati in risati. Sploh se ni in ni mogel ustaviti. Lovrovi prijatelji so izjemno uživali ob branju njegovih zgodb in gledanju risb. Sanjalo se jim ni, da se bo Lovro tako zabaval ob iskanju svojega posebnega talenta. A zdaj ni bilo več dvoma o tem, kaj je njegov posebni talent. Lovro je bil izredno dober pripovedovalec. Prav zares dober.